Cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat sem na Koroškem, v župniji Ravne na Koroškem in lepo pozdravljeni tukajšnjega župnika Alesa, Bog pa živi v naši domači oddaji Pot poti. Hvala lepa za povabilo v vašo oddajo in seveda iskreno pozdravljeni vsi gledalci, ki bodo gledali to oddajo. Lep pozdrav iz župnije Ravne na Koroškem, katere zavetnik je sveti Egidij Opat. Na želje naših gledalcev daje Pot poti sem jaz danes vaš gost, morda besedo, kje Ravne ležijo, potem pa bi se našim gledalcem daje Pot poti tudi na kratko predstavili. Ravne na Koroškem, tako se Ravnčani govorijo, da je srce Koroške osrednjo mesto z tega slovenskega dela Koroške. Prebivalcev je v sami občini okrog 12.000, samo mesto pa ima okrog 10.000 prebivalcev. Sedaj glavno težo ima železarstvo, železarna, tu je sedaj največ zaposlenih, čeprav je pred leti, pred 20 leti bilo skoraj dvakrat več zaposlenih, kot jih je danes. Kakšen je pa utrip župnije Ravne na Koroškem? Utrip župnije Ravne na Koroškem je podoben utripu mestne župnije. Kot župnik sem tu že od leta 1989, sicer prihajam iz župnije, po rodu iz župnije Slovenska Bistrica. Če se predstavim, sem Alojz Beg. Svoje duhovniško pot sem pričel v župniji Videm Krško kot kaplan, 5 let, potem 3 leta v župniji Slovenske Konjice. Od leta 1989 pa sem župnik tukajšnje župnije. Kot sem dejal, utrip te župnije je utrip mestne župnije. Veliko je po številu vernikov, ampak okrog 7-8% je nedeljnikov, je pa kar živahno jedro župnije, ki nekako čuti z župnijo, ki so čuti odgovorne tudi za življenje župnije, to je pa kar lepo župnijsko jedro in tudi živa. Hvala Bogu. Kdo je pa vaš zavetnik, vaše župnije, zelo redko, oziroma malo naših gledalcev, ki ga pozna? Zavetnik naše župnije je sveti Egidij Opat, silno priljubljen svetnik na Koroškem, ponovadi so ga imenovali tudi Tilen, Ilija, to je bila prej župnija svetega Ilija, in tudi zavetnik, saj so zavetnik Koroške, tudi Celovška stolnica je njemu posvečena, tudi kar nekaj cerkva po Koroškem je nosi nekako, je pod njegovim zavetjem, kako tudi naša župnija. Je pa začetnik meništva, to je tudi nekako njegov simbol,
ali pa prepoznavni simbol je košuta in pa mitra, ki jo ponovadi drži angel, kako je tudi v naši cerkvi upodobljen. Morda še kakšno besedo o zgodovini župnije Ravne na Koroškem? Prvotno se je kraj imenoval Guttenstein, ne? To ime Guttenstein se zasledi v 13. stoletju. Takrat je že na tem mestu stala tudi župnija oziroma župnijska cerkev. Potem leta 1788 je bila župnija ustanovljena, še prej od leta 1600, tam nekaj konc 17. stoletja, je že bival stalni duhovnik, sicer pod okriljem župnije Prevalje. Od leta 1788 pa je bila župnija v času jožefinskih reform ustanovljena. Potem je bila župnija čez 7 let, 1895, ukinjena, zanimivo, zaradi pomanjkanja duhovnikov. Tudi že danes v tem času doživljamo pomanjkanje duhovnikov. Letos, kot vemo, imamo v Slovenski cerkvi samo 7 novomašnikov. Mariborska metropolija ima samo enega novomašnika. Tako da so s tem problemom pomanjkanja duhovnikov se soočali že tudi konec 18. stoletja in zadega je bila potem župnija kar nekaj časa do leta 1861 okinjena in 1861 je bila ponovno ustanovljena. In seveda je bila ustanovljena iz ozemlja župnije Prevalje in pa delno tudi iz ozemlja župnije Kotle. Katere pa podružnične cerkve pa imate v vaši župniji? V naši župniji imamo uradno samo eno podružnično cerkev in to je cerkev svetega Antona, ki je bila pokopališka cerkev. Župnija je imela okoli te cerkve do leta 1964 pokopališče. Drugače pa imamo še nekako v upravljanju podružno cerkev svete Neže na Koroškem Selovcu, ki sicer uradno spada pod župnijo Sele, ampak že skoraj pol stoletja župnija Ravne skrbi tako pastoralno kot tudi gospodarsko za to cerkev svete Neže na Koroškem Selovcu. Imate kar nekaj lepih kapelic. So kapelice znamenja tudi potrebna kristijanom? Ja, v naši župniji je kar nekaj kapelic in prav gotovo so ta znamenja, križi, kapelice, znamenje vernosti naših prednikov, pa na način tudi izziv za našo vero. Ker te vse te kapelice in znamenja, ki so postavljene širom po naši župniji, so znamenja hvaležnosti Bogu za takšne drugačne dogodke ali za obljube, ki so jih naši predniki. Mislim, da je to silno pomembno, da se te kapelice, in hvala Bogu, da se te kapelice tudi v naši župniji zdržuje in ohranjajo. Na takih znamih kapelic, skoraj bi lahko rekli cerkvic, je Rutnikova kapela nad Dobrijama, ki je postavil domači kmet Gregor Lipovnik, ki je se nekako zaobljubil smrti svojega sina in potem še po drugi svetovni vojni smrti drugega sina je potem postavil kar malo cerkvico in ljubiteljsko tudi razbaril in je praktično ta kapela, mala cerkvica, opremljena z njegovimi rezbarijami. Celi oltar in kip in teda je dokaj zanimivo. In tudi on sam, kot Gregor Lipovnik, je tudi postavil kar nekaj kapelic širom naše župnije. Sedaj poteka pri vas tudi oratorij. Kako poteka oziroma kako ste zadovoljni z mladimi, kateri večina govori, kakšni so mladi, pa vredno, če jih znamo starejši pravilno motivirati, voditi, ni stanje takšno, kot v resnici
izgleda? Ja, gotovo. Mi trenutno v župniji nimamo mladinske skupine v tem klasičnem pomenu, kot je bila, kot so bile nekdaj po naših župnijah, ampak imamo oratorijsko skupino, to je tam okrog 15 mladih, ali je to zadnji razred osnovne šole ali prvi, drugi letnik srednje šole, ki občasno pomagajo pri življenju župnije, kot je to priprava praznovanja Lepe nedelje, žegnanja v naši župniji, ki ga obhajamo vsako prvo nedeljo v septembru, ali oratorij, priprava oratorij, ki trenutno poteka v naši župniji. Mladi so pripravljeni, ampak potrebno je veliko tudi potrpežljivosti in vodstva, spodbude, vedno polni so pa energije in sem vesel tega njihove pripravljenosti pomagati. Trenutno je okrog 40 udeležencev oratorija, to so predvsem otroci nižjih razredov, ampak okolo spremljam, sam nisem vključen strogo, ker je voditelji, glavni voditelj je katehistinja in pa gospod Kaplan in pa oratori, in pa voditelji, animatori oratorija, ampak imam občutek, da otroci radi prihajajo in so veseli v teh dneh. Hvala Bogu, da se družijo. Kdo vam pomaga se pri pastoralnem delu? Pri pastoralnem delu, ki je kar živahno, mi seveda pomaga gospod Kaplan, Valentan Sebastian, ki je zdaj že drugo leto kaplan v naši župniji. Potem nam pa pomagata vse tem leto, pastoralnem letu sta nam pomagali dve teologinji, to je Marija Prikažnik in pa Sonja Mlakar-Kreft, ki pomagata pri katehezi in pa pri tudi drugem pastoralnem delu v župniji. Kdo vam poveja vaš župnijski list Ogrevni kamen? Župnijski list ureja, župnijski list izide enkrat mesečno v 600 izvodih, trenutno v praznikih, kot je Velika noč in Božič, tam okrog 1000 ali pa 2000 izvodov. Enkrat mesečno se sestane uredniški odbor, to je 7 članov pod vodstvom pastoralne asistentke Marije Prikržnik in oni vsak mesec se sestanejo, pripravijo vsebino, kaj bo v naslednji številki in potem tudi naprosijo ljudi, da s svojimi prispevki obogatijo naš župnijski list, ki se imenuje Ogrevni kamen. To ime smo pa nekako izbrali iz dveh vidikov. Gutenstein se je včasih imenoval župnija, to pomeni dober kamen, in pa obenem je tudi Jezus večkrat imenovan v Svetem pismu kot ogrevni kamen, kot tisti temeljni kamen, na katerem naj bi vsak kristjan gradil svoje življenje in na katerem naj bi gradila svoje življenje tudi župnija, župnijska skupnost. Lepo. Kako pa vidite današnjo družino oziroma družine, kako sodelujejo v župniji? Ja, družine danes so dokaj obremenjene, predvsem sam doživljam starše v tej gospodarski stiski in ogromno časa vzame službene obveznosti, to jim na nek način primankuje časa za družino in tudi vse te otrujenosti, verjetno tudi časa, da bi bolj kvalitetno preživeli vikend, gospodov dan. Je pa tudi nekaj upanja, da bo župnija tudi se obogatila z življenjem družin. V župniji imamo tudi zakonsko skupino in mislim, da je to ena pot, da tudi župnija na svoj način pomaga družinam oziroma zakoncem, staršem pri njihovem poslanstvu očetovstva, materinstva, da res postane družina tista prva celica ali pa cerkev v malem. In to je silno pomembno in za življenje same župnije
in za življenje tudi samega kraja. Kaj mislite, kaj bi se dalo narediti, da bi bila vera bolj živa v družinah? Verjetno tisto primerjate, mislim si čas, ko ste bili še otrok, pa zdaj je zelo težko primerjati. Ja, gotovo je to kar precej razlike. Jaz predoživljam pri samih mladih, kako se mladi spreminjajo v 5 letih, so čist drugi mladi, ne? In podobno je tudi na področju verskega življenja. Hvala Bogu, sedanji papež je sedaj razglasil leto vere, tudi pastoralni načrt, ki se pripravlja v slovenski cerkvi, je tudi usmerjen na to, da bi se osebna vera okrepila, poživila. Sam menim in tudi to v sami župniji doživljam, da je lahko župnija velika pomoč k rasti osebne vere, predvsem, da se verniki, župljani zbirajo v majhnih skupinah, kot je to bodi si molitvena skupina, bodi si biblična skupina, bodi si pevski zbor, Karitas, razne skupine, ki delujejo tudi v naši župniji, doživljam, da se v teh skupinah ustvarja en prostor domačnosti, medsebojne povezanosti, odgovornosti in to je ena prijetna klima malih skupin, ki deluje v župniji, ki so lahko lepa spodbuda za rast osebne vere. Ne? Čutim, da pred dnevi smo imeli zaključni izlet biblične skupine, ki jo vodi pastoralna asistentka Marija Prikršnik, ki se že 17 let zbirajo in sem prav čuto, ko sem se pridružil temu zaključnemu izletu, kako so ti člani med seboj povezani. Trenutno je en od članov v bolnici in sem prav zasluto in začuto, kako ti člani biblične skupine čutijo s tem človekom, ki je v bolnici, večkrat je, čeprav tem sproščenem vzdušju, nanesel pogovor tudi na tega človeka. Ne? To pomeni, da jim ni vse eno, kako je s tem človekom, ki je njihov član. In to odseva eno prijetno klimo, v katerem lahko raste tudi osebna vera. Ne? To je zelo lepo, ja. Po pismih sodeč naših gledalcev daje pot poti obetavan, da vas imajo ljudje radi, da znate, oziroma da se trudite, koliko je po vaši možnosti, da znajdete čas za vsak govor, da ste pravzaprav tisti motor župnije, oziroma da ste do nekle povedali. No, da strnem za svojimi besedami, kaj je to pravzaprav tisto, da ste se prilagodili temu koroškemu človeku, da ste postali eno z njimi po domačem rečeno. Ja, zdaj sem že kar lep čas na Koroškem, to je zdaj že 23 let v tej župniji, tako da res nekako že čutim na nek način po Koroško, s koroškim človekom, ki je ujet med te hribe, malo zadržan, a potem po nekem času silno odprt in široko srčen. Kje črpa moč, prav gotovo je moč Gospod, molitev. Gotovo v tem obdobju je bilo tudi veliko preizkušenj, stisk, morda nerazumevanja, ampak z Božjo pomočjo smo tudi te stiske premagali. Seveda pa mi je velika pomoč in opora pripravljenost ljudi, kar nekaj ljudi, ko sem malo razmišljal, okrog 100 ljudi, vsaj enkrat na mesec, pride v župnijo in opravi kakšno prostovoljno delo, bodi si pri čiščenju cerkve, župnijskega doma, prošenja ali v pomoči v kuhinji ali še kakšna druga pomoč pri urejanju vogelnega kamna, župnijskega lista. In to je tudi ena spodbuda, ne, da človek ni sam svojim prizadevanjem, ampak da je kar lepa skupina župljanov, ki se čuti odgovorno,
za župnijo, ki je tudi pripravljena kljub svojim obveznostim, kljub svojim delom, zaposlitvijo, pripravljena tudi žrtvovati svoj čas za župnijo, za življenje župnije, da bi župnija svoje poslanstvo res čim bolj uspešno izvrševala. Kaj bi na koncu daje pot poti položili na srce naših gledalcev, daje pot poti? Ja, že samo ime oddaje pot poti, mislim, da nakazuje, da bi želel, da bi za vse vas, ki boste gledali to oddajo, Kristus postal pot, resnica in življenje. Mislim, da človek, če se zavedamo svojih slabosti, svojih napak in če zaupamo v Božjo pomoč, v Božjo ljubezen, potem lahko Bog tudi našo življenjsko pot usmeri v pravo smer, v dobro sočloveka, v dobro župnije in v dobro samega sebe, da lahko ta pot življenja z Božjo pomočjo, če Kristus postane naša pot, nas pripelje tudi polnosti življenja, k izobilju življenja, kateremu smo vsi po krsto povabljeni. Jaz se vam iz srca zahvaljujem za pogovor, za misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci, oddaje pot poti, kajti nikoli ne vemo, kje, kakšnemu iskalcu na življenjski poti, kakšna misel je potrebna. V življenju vam želim, da ostanete še naprej tako zvesti za sodobovnim. Veliko zdravja in obilo Božjega blagoslova in naj vam bo Bog bogat plačnik v večnosti za vse tisto, kar ste naredili za tega malega kmečkega koroškega človeka. Poklonim. Hvala lepa tudi vam in vsem lep pozdrav in obilo Božjega blagoslova pri vašem delu, pri vašem poslanstvu. Hvala lepa. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam. Oziroma, če boste hodili po hribih, ali boste šli na Uršo, ali Peco, ali Radoho, ostavite se v tem svetišču v Ravnah na Koroškem, morda začnete svojo pot v naravi pohodništva za sveto mašo. Lepo vas pozdravljam za tistim lepim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v oddaji Pot poti, kjer bomo v Nadškofiji Ljubljana, govorili bomo o cerkvi, krščanstvo in zagotovo morate biti v družbi naše televizije, naše oddaje Pot poti. Lepa Slovenija, sva si ozaljšana s Božjimi kravi do skrajnih meja. Thank you.
Thank you.